Ali se lahko zgodi, da bo energetski krizi sledila še prehranska kriza? Dobrodošli v stoječih evropskih novicah. Pretekli mesec je v organizaciji Wilfried Martin Center for European Studies, katerega član je tudi Inštitut dr. Antona Korošca, v Bruslju potekalo največje srečanje desno-sredinskih političnih fundacij. Dogodek je tokrat potekal pod naslovom Obdobje negotovosti in priložnosti v Evropski uniji. Med 9 panelnimi razpravami, ki so potekale v okviru dogodka, je INAK sodeloval s panelom Bo energetski krizi sledila prehranska kriza? V pogovoru, ki ga je vodil evropski poslanec Franc Bogovič iz skupine EPP, v njem pa sta sodelovala še evropski poslanec Herbert Dorfman in direktorica za javne politike pri CropLife Europe, Emma Brown, so govorci osvetlili vpliv trenutne energetske krize na prihodnost kmetijskega sektorja in zagotavljanje nadaljne prehranske varnosti v Evropski uniji. Vojna v Ukrajini je namreč razgalila odvisnost Evropske unije od tretjih držav na področju vojaške in energetske varnosti, medtem ko je zagotavljanje prehranske varnosti zaenkrat še v rokah EU, a se lahko tudi to hitro spremeni, ukolikor ne bomo previdni. V tem letu je skupna kmetijska politika Evropske unije, ki je pomembno vplivala na razvoj evropskega kmetijstva, podeželja in krepitve trajnosti kmetijske pridelave, doživela 60 let. Da bodo kmetje še naprej lahko prehranili prebivalstvo Evropske unije, bomo cilje Evropskega zelenega dogovora in strategije od vil do vilic morali izvajati po pameti in imeti pred očmi celovito sliko posledic izvajanja teh ciljev. Poleg okoljskega dela, tudi ekonomski in socialni steber trajnosti. Bolj bomo morali slediti znanstvenim dejstvom in izkušnjam z terena, kot golim ideologijam. Družinske kmetije morajo ostati v jedru evropskega kmetijskega modela. Predvsem pa bomo morali v javnosti spremeniti dojemanje kmeta kot nekoga, ki proizvaja hrano, in ne kot nekoga, ki je odgovoren in kriv za vse probleme tega sveta, so sklenili govorci. Pri pisanju novih uredb, ki se nanašajo na tako pomembno panogo za prav vse prebivalce Evropske unije, bodo tisti, ki uredbe sestavljajo, morali upoštevati tudi realne geografske in družbene specifike. In za mnenje vprašati tiste, ki morajo te uredbe izvajati in živeti. Prehranska varnost namreč ni samoumevna. Zato jo je nujno treba ohranjati in krepiti. Upamo, da nas odločevalci slišijo. Lepo se imejte in pazite nase.